Hvala za besedo in naj povem, da mi je veliko čast, da lahko danes spregovorim tukaj na Boču, ki je tudi štajerski Triglav, kot sem lahko prebral v vašem almanahu. In seveda še posebej sem ponosen, da je ta govor o 75. obletnici ustanovitve Osvobodilne fronte in 25. obletnici osamosvojitve Slovenije. Obe obletnici praznujemo zaradi odločenosti Slovencev, da se ohranimo kot narod. Zato je bil potreben oborožen upor proti okupatorju in oborožen boj proti agresorju. Tako je današnja proslava povezana tudi s spominom na žrtve druge čete 1. bataljona Kozjanskega odreda, ki je izvajala sabotaže in bojne akcije, ter s pomočjo terenskih aktivistov vršila mobilizacijo za boj proti okupatorju. Nemci so zato enoto želeli onemogočiti. V jutranjih urah 9. marca 1945 je obkolilo bataljon približno 100 dobro oboroženih gorskih lovcev in nemških policistov. Preboj obroča je terjal 7 žrtev. Toda uspelo je rešiti vse mobilizirance, ki so jih pozneje premaknili na Kozjansko. Padli borci so žrtvovali največ, kar lahko žrtvuješ, svoje življenje, da danes živimo v samostojni državi. Hvala jim. Spoštovani, nacistično-fašistična okupacija spomladi 1941 je za slovenski narod pomenila največjo nesrečo v njegovi zgodovini. Dravska banovina je postala okupacijsko območje treh držav, Nemčije, Italije in Madžarske, ki so že prej imeli v posesti del slovenskega etničnega ozemlja. Nemčija si je prisvojila največji in upam si reči najbogatejši del Slovenije. Vso slovensko, štajersko, jugoslovanski del Koroške, skoraj vso gorensko, 10 do 15 km pas Dolenske, južno od Save in nekaj vasi v severozahodnem delu Prekmurja. S priključitvijo okupiranega ozemlja so okupatorju želeli izvesti tudi popolno potlačevanje slovenskega prebivalstva. Spreminjanje zunanjega videza dežele, razpustitev slovenskih društev, organizacij in združenj, uničevanje slovenske kulture in šolstva, odstranitev slovenske katoliške duhovščine, vse to je odraz njihove jasne namere. Ko so nacisti pregnali veliko večino slovenskih duhovnikov iz Mariborske škofije, se je škof Tomažič pogumno in odločno zavzel za svoje duhovnike. Zato tudi ni čudno, da so štajerski duhovniki sodelovali v Osvobodilni fronti in nekateri celo odšli v partizane. S tem so dokazali, da slomškov duh, ki gradi vero na temelju zvestobe in ljubezni do slovenskega naroda, še živi. Posebno poglavje v okupatorjevem nasilju na Štajerskem je bilo streljanje talcev, aretacije in deportacije sorodnikov partizanov in ustreljenih talcev. Aretacije in tudi ločitve staršev od otrok so bile zagotovo najpretresljivejši dogodki. Starše so poslali v koncentracijska taborišča, otroke podali v posvojitev nemškim družinam. Toda vse to je slovenski narod še bolj utrjevalo v prepričanju, da morajo premagati to zlo. In uspelo jim je predvsem za uresničevanjem programa Osvobodilne fronte. Ta je v svoji prvi točki narekoval neizprosen oborožen boj proti okupatorju. In v drugi točki ta akcija predstavlja izhodišče za osvoboditev in združitev vseh Slovencev. Lahko ugotavljamo, da so uspeli združiti slovenske ozemlje. Če ne bi bilo oboroženega upora proti okupatorju, bi rafalska meja, ki je potekala od Triglava do Snežnika, ostala do današnjih dni in več kot 400 tisoč Slovencev bi ostalo v Italiji. Vse to smo si vrnili z bojem in uzakonili na Kočevskem zboru od poslancev, ki je potekal od 1. do 4. oktobra 1943. Peter Stante, poverjenik izvršnega odbora Osvobodilne fronte za Štajersko, je na zasedanju med drugim povedal: "Tovaršice in tovariši,
Štajerska je tudi ogromno doprinesla, da smo osvobodili lep del slovenske domovine in opozoril. Štajerci pa nismo pozabili, da imajo na severu brate Korošce. In resnično se ni pozabilo na Korošce. 14. divizija je bila prva večja operativna enota zavezniških sil, ki je prodrla na avstrijsko Koroško. Straža Slovenske narodno-osvobodilne vojske pri vojvodskem prestolu na Gosposvetskem polju maja 1945 bo ostala zavedno v našem spominu. Slovenci nismo izgubili Koroške na bojišču. Politični interesi in diktati velikih zaveznikov so bili močnejši od pravice slovenskega naroda do združitve. Avstrija je bila nagrajena kot prva žrtev nacizma s podpisom državne pogodbe, ki je zakoličila meje in dala pravice slovenski manjšini. Spoštovani, po osvoboditvi smo obnovili domove, šole, ceste, bolnišnice, zgradili tovarne in postali najuspešnejša republika v bivši državi. Lahko rečemo, da nas je naša samozavest dala vse do dokončne samosvojitve. Pravico do samostojne države smo imeli vedno zapisano v ustavi. Veliki tok evropske in svetovne zgodovine je tako doživel še eno potrditev stare izkušnje. Enoumna družba, ki so nam jo želeli usiliti veliko srbski interesi, ni imela življenjske moči. Temu smo se uprli. Preprečitev zborovanja, mitinga resnice je bila odločilna, da smo lahko nadaljevali pot do samosvojitve in se na plebiscitu odločili za samostojno in suvereno državo. Ni bila enostavna. Kar se je pokazalo že dan, da razglasiti samostojnost. Slovenija je preživela še to zgodovinsko izkušnjo. Dobro organiziran, oborožen odpor proti agresorju je bil mogoč, kad smo imeli zgrajeno teritorijalno obrambo in dobro organizirano milico. Na podlagi zakona iz leta 1982 je bila organizirana teritorijalna obramba kot najširša oblika organiziranja in pripravljanja ljudi za oboroženi splošni ljudski odpor. Oborožen odpor ni minil brez žrtev. Zato slava vsem, ki so žrtvovali svoje življenje za samostojno državo in da danes lahko kreiramo sami svojo usodo. Po ohranjeni samostojnosti je bila Slovenija pred veliko preizkušnjo. Kako preiti iz družbene lastnine v državno lastnino na najvišjih demokratičnih načelih. Svojo vizijo smo gradili na članstvo v Evropski uniji in v zvezi NATO. To nam je tudi uspelo. Zgradili smo avtoceste, povezali Slovenijo in s tem in velikimi investicijami zagotavljali gospodarsko rast, ki nam je omogočila prevzem skupne evropske valute euro. Prost prehod meja znotraj Evropske unije nas je zbližal z drugimi narodi. Naša največja prednost so uspešne gospodarske družbe na tujih trgih, ki nas pomembno ločijo od drugih držav, ki so imele vedno težave, bodi si izgubo teh trgov ali pa tudi obstankom na teh trgih. Torej, prost prehod kapitala lahko danes ocenjamo, nam je prizadel veliko škode. Pokazalo se je, da pohlep zaslepi skrb za sočloveka in ne krepi narodno zavest, ki nas je v vsej svoji zgodovini ohranjala pri življenju. Nekritično se poskuša razprodati najpomembnejše podjetje. To boli, ko veš, da se to dogaja po diktatu Bruslja, ki smo mu zaupali. Še posebej boli, ko ugotoviš, da je to postal tudi sestavni del naše politike. Ne morem se znebiti občutka, da je Slovenija ponovno napadena. Tokrat s finančnimi mehanizmi, ki nam grozijo s propadom, če ne bomo stiskali ljudi, zato da poplačamo kredite nemških in francoskih bank v Grčiji in vložimo milijarde v naše banke, ki jih potem po ceni podarimo tujim skladom.
torej ti skladi prihajajo iz davčnih oaz, torej ne bodo plačevali davke pri nas, ampak se jim bodo izognili skozi poslovanje v teh oazah. To izčrpavanje, spoštovanje tisto, ki nam ogroža delovna mesta, dostop do izobraževanja, zdravstva in dostojnih pokojnin. Kako neusmiljen je ta finančni mehanizem dokazuje tudi odnos do skupne obrambne politike, za katero se je pokazalo, da ne deluje, če to ni v interesu narodnih korporacij. Na svoji koži smo počutili, kako ranljiv je sistem že pri skupnosti. Neenotna, neizgrajena obrambna politika Evropske unije je odpovedala, ko je bilo potrebno zaščititi posamezno državo članico. Izkazalo se je, da mora vsaka država poskrbeti za zaščito svojih interesov in svojih ljudi. Zato je manje denarja policiji in vojski ni državotvorno. Toda predvsem pri vojski se moramo zavedati, da lahko kupimo izjemno drago in sodobno tehniko, toda če nimaš usposobljenih ljudi, je ta tehnika neuporabna. In danes lahko govorimo o tem, da imamo izjemno visoko usposobljene pripadnike slovenske vojske. Upamo pa, da bo narejen premik tudi pri tem, da bomo lahko sledili vsem tehnološkim novostem, ki jih tudi sistem, sodoben sistem vojskovanja potrebuje. Toda, dejstvo je, da se moramo opreti na ljudi, tako kot smo se v drugi svetovni vojni, ko nismo imeli denarja, ne orožja, pa vendar smo razvili učinkovit obrambni sistem. Tudi odločitev v Jugoslaviji za teritorijalno obrambo je slonirana proti njihovim sposobnostim. Danes smo ta okvir zmanjšali zgolj na poklicne pripadnike slovenske vojske in rezerve. Zato menim, da bomo morali vendarle ponovno razmisliti o tem, kako vključevati mlade v sistem usposabljanja za obrambo domovine. Naborništvo v tistih državah, ki imajo to še vedno ohranjeno, je eden od odgovorov. In menim, da bo potrebno graditi naš sistem še naprej na izkušnja generala Maistra, ki je ravno tako zbral ljudi, obranil našo severno mejo, na izkušnjah partizanske vojske, izkušnjah teritorialne obrambe in predvsem izkušnjah iz vojne za Slovenijo. Sami moramo poskrbeti za svoje interese, kajti veliki bodo poskrbeli za svoje interese z nami ali brez nas. Spoštovani, v Sloveniji ima oblast ljudstvo. Tako piše v ustavi in tako mora biti. Oblast ljudstva je pri nas, v Slovencih, pogojena globoko v naši zgodovini, globoko v naši zavesti in tudi v naši identiteti. Oblast ljudstva smo kot eden prvih v Evropi, še kot Karantanci, ponosno živeli več kot tisoč leti. Tudi ko potem dolga stoletja nismo imeli več svoje države, smo v naših sredinah ohranili ljudsko urejanje skupnih zadev. Ko smo z odločitvijo na plebiscitu spet dobili svojo državo, smo se vdahnili, misleč, da nam lastna država sama po sebi omogoča oblast ljudstva. Žal smo po 2 desetletjih in pol ugotovili, da ko ljudstvo ne izvaja svoje pravice in dolžnosti po ustavi, je na mesto ljudstva izvajal to oblast nekdo drug. Za neke druge interese, ki niso vedno tudi interesi ljudstva. Zato se moramo vprašati, ali in komu smo dali soglasje, da lahko prodaja naše premoženje, ki so ga ustvarjale generacije. To premoženje je bilo dano politiki samo v upravljanje. Tega se moramo zavedati. In zavedati se moramo, da je sloga prevladala na plebiscitu, ko se je ljudstvo enotno izreklo za osamosvojitev. Zato moramo v Sloveniji ponovno ozavestiti skrb za skupno, ne samo kot pravico, ampak tudi kot dolžnost in kot temelj narodove identitete in ponosa. Kot odgovornost, da postavimo skupno, ko je to potrebno, nad posamezne interese, kot voljo, moč in ustrajnost, da se zdorava našega skupnega odločno upremo. To postavimo skrb za skupno kot temelj slovenske sloge.
Spoštovani, s temi mislimi zaključujem in vam čestitam ob današnjem prazniku, dnevu upora proti okupatorju in seveda tudi čestitam ob prihajajočem prazniku dela.